Matteja, Manuela, Svet in Daniel in smo dijaki srednje tehniške in poklicne šole Trbovlje, smer tehnik računalništva. Izbirate lahko med različnimi smermi, kot so elektrotehnik, avtoserviser, strojni tehnik in še mnogi drugi. Izbirate lahko med 2- do 5-letnimi programi. Šola ima v lasti tudi 2 objekta, ena je na Šuštarjevi koloniji 7A, druga pa na Novem domu. Za smer tehnik računalništva smo se odločili, ker nas vse to zanima in se nam zdi, da je v tej vedi vsa prihodnost. Na šoli stvari potekajo zelo sproščeno. Tehnike računalništva imajo v 1. letniku 13 predmetov, od tega je 5 strokovnih in 8 splošnih. Seveda pa so tudi profesori vedno pripravljeni pomagati. Naša šola je zelo sodobno opremljena. Ima sredstva, katera pripomorejo k nadgradnji znanja učencev. Šola se je udeležila že veliko tekmovanj na različnih področjih. Pred kratkim sta 2 naša dijaka osvojila 1. in 5. mesto v državi v programiranju. Je 1. mesto že 2. leto zapored. Eden boljših uspehov pa je tudi 1. mesto v izobraževalnih videoposnetkih ACM.